Dobro, tle sva zanimamo Džikićem, danes v Kisovcu. Dobar dan. Dobar dan, živo. Da mi povem, si mlad stand-uper in kdaj si začel s stand-upom? Stand-upom sem začel letos uradno marca, tako da se rečiš svež pa frišim. Super, super. Kaj te pa pripeljalo do tega, da bi rad stal na odru oziroma da bi ljudem govoril zanimive in smešne stvari? Ja, že nekaj se hotel tako nastopati, probati v tem tako stand-up v vodah, pa to pa me veselil me tako folk nasmejavati, pa to pa se pa kar odločil, da gremo res probati za res. Odlično. Se mora biti spomneš, kaj je bil to prvi joke, kar si ga sam napisal? To prvi joke, kar sem ga sam napisal, tako da je ono, da je res res spisan, je po moja fora za bradnik. Odlično. A se spomneš, je tako kratka, je daljša zgodba, kar je ful voda? Ja, tako je malo bolj tako srednje, ni glih nekaj pretirano dolga, ampak je tako povezana s šihtom, pa tako nahitro sem se tisto improvizacijo videl, pa sem jo potem sestavil malo tako dodelo, pa je šla čez. Odlično. A še govoriš ta joke, ali si ga preobrazil, prepisal? Ta joke še kar tako aktivno govorim, pač ono, in malo tako, mogoče ga časi malo spremenim, dodelam pa to, da gre malo bolj tako bit the flow, da bomo rekel variantov. Odlično. Kje si se pa naučil pisati? Kaj sem se naučil napisati? Fore ali tako v šoli? To večino sem napisati naučil v šoli, sem tist, fore sem pa tako doma, glede na dogodke, vse na vse splošne življenjske dogodke, kaj se ti dogaja, vidiš stvar, prilika, pa je pa tako, se nekaj zgodi, pa malo dodelaš, dodaš, kaj da je bolj smešno, pa to zadejo to narediš. Hodo, hodo. Recimo, imaš kakve, si predost gledal stand-upa, oziroma imaš kakve ozornike iz teh večjih slovenskih ali pa tudi tujih imen? Ja, tako pač, gledal sem jih, večinoma tako pri njih nekatere une, kako bi rekel, nekatere sloge, stile pogledaš, pa tako ne da gleda, da jih intenzivno 100% kopiraš, ampak greš v teh podobnih vodah. So pa tako ozornik itak, da so kar stiče tako tujih, Eddie Murphy, Carlos Mencia, pa te taki, ki so, ne. Od Slovenci, ki so, je pač v njih, ja rekel, Džuro zdi, ki se ukvarja, Pijama, ki je vodopivc, pa te taki, ki so, no, uno, top. Hudo, se pravi, si res bral velika imena, ki je kar težko stopiti v njihove noge. Ali si pričakoval, da bo lažje, kot si začel delati stand-up? Ja, pričakoval sem, ono, kad se sam sebe zdiš fulno smešno, ali ono, kad si enega dogodka vidiš, wow, pa poveš prijateljem, pa vsem je smešno, pa dobiš ono, feeling, wow, to je ful dobra fura. Pa na koncu, kad priješ gore, poveš pa tako, ugotoviš, da ni vsem ena in isto smešno, kakor je tebe. Pa ti rabiš več, ko dodelati fure, pa ti vidiš, da ni glih tako enostavno, kakor je. Se pravi, če bi lahko dal recimo enem, kakor začne zdaj s stand-upom en na svet, bi to bil? Tako, no. Da naj kjerokoli foro, ki ima naj oproba, pa naj ga, če ne gre prvič šest, naj ga ne dotoče, naj pač mogoče kje dodela, kje pa tako. Da te posluša na sveta, pa naj vpraša za na svete, že zdi, ka se nekaj tako kvarjajo, tako. Ka na svete ful dobro pridajo. Recimo, si kdaj imamo na kakem nastopu uno čist cel nastop brez enega smeha sami črički? To glih ne, sem se imel pa nastop, ki je bil tako meni osebno ful slab, ker bi mi rekel, a brca v temo, res nastop tist. Ka ni izpolnil moje pričakovanje, tako mi rekel. In kako si se potem nastopu spet, a te to dodatno motivirali za pisanje materijala, ali je bilo vuno tako, bom vrgal vse stran, pa splezil na drvo, pa gremo jok pa na drvo? To glih ne, sem tisko dotoči, tisko dotoči, te malo te tis prime, ne sem pa od konca, kad pogledaš posnetek, ha, tle je v redu, tle sem se zafrknil, tle malo spremenil, ha, to mora tle dodelati, pa tis iz tega pobereš slabe stvari ven, pa jih popraviš, izboljšaš, pa narediš boljše, kakor so. Se pravi, strajnost je zelo važna pri stand-upu. Koliko pa recimo pišeš, koliko ur na teden, dan, mesec? Pišem tako, kakav fora, kaj se spomnim. Večinoma probam tako je napisati, kaj večinoma nekaj se spomnim, a ta je dobra stvar, pa če se ne posnamam, pa ne napišem, pa tako hitro zgine. Pa če v istom momentu moram napisati, kakor gre, ker pa tako stvari nekatere detalje pozabim, pa fora ne prije spet do izraza. Časovno pa res tam ne, no, mogoče par ur na teden, še toliko časi ne. Ja, se pridejo taki tedni, ne, pridejo taki tedni. Uporabljaš kakve tehnike za pisanje, ali sam pač to, kar se v real life naredi, pač predrugačiš in poveš na smešen način? Ja, činoma, kar se tako zgodi, a pa tako mogoče malo tudi domišljije, kaj dodam, tudi tako, kar ni. Pač ti narediš, kar je že smešno, pa narediš še bolj smešno, dodaš pač, ino, da je res. Samo da pač ne pretiravaš lih, no. Nekateri ljudje mislijo, da to, kar se dogaja na odru pri stand-upu, da je vse spontano, ne, da nič ni načrtovano. Kako recimo ti sestavljaš svoj set, se pravi, kako recimo zlagaš joke? Joke se tako nekako, večinoma odvisno kakva je tematika, pa se pa pripravaš. Je pa tako, večinoma imaš en program, ki ga tako spišeš, povadaš fore, pa je tako, greš lepo parkal čez, ampak greš pač tako, odvisno, ne.
imaš skozi ene fore, če se tako neumestno, kaj zgodi, nekaj se razbije, prevrne, pa tako na koncu probaš iz tega nekako ven zavleči na smešen način, da ni ti zvav. A pa če se, na primer, zgodi se blokada, kako ona pozabaš, pa se probaš iz tega ven, reš ne pa, da, si, da zmrzneš. Super, super. Izjemno všeč mi ta beseda program, da se uporabo, ker drugač ponavadi je to nek set, ne, ali pa kaj tazga. Bi recimo za punchline najdel kako ustrezno slovensko besedo. O, ta pa je dobra, zelo ustrezno slovensko za punchline, smešni udarec, tako nekako. Lepa, lepa. Delamo pač tudi mali slovar slovenskega jezika za tiste, ki imajo preveč rad slovenščino. Ampak dobro, greva raj naprej. Se pravi, pogovorila se malo o tem. Ko pa, recimo zdaj, kakor si na open mic-e, še imaš ta občutek, da kdaj zmrzneš pred nastopom? To pa večinoma skozi prej oni. Glih tako prednete ne povej, ponovat vedno dobim blokado, ker jaz ona pozabaš, kako ti je ime. Sam ponovat prej ona flow, kad priješ, stopaš govorno, da primaš mic, rečeš dobro večer, pa ste kar vse lepo v glavi in naložiš, pojdeš kar ono. Po planu vse gre lepo po vrste, kakor mora iti. Odlično, imaš še kdaj suha usta pred nastopom? Tudi. Pa tu na kar govtaš, pa živci, kad delajo, pa ono čisto suho grla. Ja, to doskrat pride, tako da. Večkrat sva že nastopila skup, nikoli te nisem videl na odru z listkom. A uporabljaš kakve posebne metode, da si zapomneš svoje set? Večinoma tako ne gre, mene trika, štirka, čezno, odvisno kolikor se mi da. Pa sem pa ful leno v tem ponavljen, ko časem je res na ljubce, če danes niste fore. Kaj enkrat, kaj grem čez, povedam, da grem, da jo, mi gre vse lepo čez, sem pa ne ljubeč ponavljati. So pa tudi tako, na parih nastopih sem bil resno čist nepripravljen, pa sem prišel že z listkom, pa z veskom kar gor, veš, ker ni bilo cajta se za pripraviti. No, vse to so open mic-e, ne? To ni nečkaj groznega, ali ješ na panču dvom, da se to dogaja. Ne? Se pravi, če ne ponavljaš, dejansko imaš tukaj dober spomin, da greš parkrat skos in pa to veš in na odru gre zmeri skos. Ja, ker večinoma materiali, kak imam, je materiali iz life, ali pa naprimer moj materiali, kaj se meni zgodi, ali pa nekako mojim tako kolegi, bližnji, pa kaj tako od njih kakaj zgodbe pobiram ven. Ker večinoma pač ono se izpomneš dost dober. Tako da takele stvari pa unah se vedno spomneš, zato tega tako uporabljam. Ne rabim nekaj veliko ponavljati. Nič kakaj nov punchline, nova fora dodana, ali pa kaj, da malo lepšaš, dodelaš bolj smešno, pol pa edin rabim malo večkrat ponoviti mogoče. Hudo. Kako pa recimo, koliko novih for na nastop narediš, se pravi, koliko starih uporabiš, koliko novih narediš? Večinoma tako pogledam, odvisno, kje nastopamo, pa kaj tako. Če sem na eni in isti lokaciji, kjer sem že nastopal, probam vedno drugi, kako bi rekel, drug material imeti, drug program. Tako da, da se ne probam, probam se, da se ne ponavljam. Če grem pa kam prvič, pa imam tudi one fore, ki gre ful dobro čez, jih uporabim, pa kako novo dodam. Tako večinoma vedno, ne vem, program rečemo je od 5 do 7 minut, od tega, da je vedno ne 3 pa 4 minute noga programa vse probavam. Hodo, pol v bistvu ful pišeš, kar je kar nice, čestitke, res. Se pravi, zdaj tle, miselni tok mi je šel. Se pravi, program, kakor, pišeš nove fore, ja. Imaš kak cilj, ne vem, napisati kak daljši 20 minutni morda nastop, kaj tazga? Imam, jaz je tudi tako, delam že na pari takih zadevah. Imam tako, tudi mi je cilj narediti ena, tako bi rekel, kot zgodbo, kot ta prestavo varianta, pa tako, da ima variante zaigrana, pa tako večano dva pa tri, da nastopate, pa tako jaz pa še en komik, tako da komentirajo, tako cel dogodek, oni pa tako improvizirajo, če vse. Ali šel pa tudi tako probi se na improvizacijo s takim načinom. Tako da delam tudi na tem. Odlično. Začel si tudi s pripravo za organizacijo svojih lastnih open mic-o. Lahko o tem poveš? Ja, lahko. Sem stopil v kontakt z Mladinskim centrom Zagorjem. Imamo od septembra naprej v Zasavju, bojo tudi tako open mic-i večeri tudi v Zasavju, v Zagorju. Tako da bo predvidevam mogoče enkrat do dvakrat, mogoče mesečno tudi se tle odvijalo v Zasavju. Hodo. Kdaj pišeš posebej za publiko? Recimo, če veš, da bojo tam sam starejši, sam študenti, sam otroc, a prepisuješ material glede na publiko? Ja, ful se tako pač prilagajam publiko, odvisno pa tako, kje nastopam pa komu nastopam. Večinoma, če so tako mlajša generacija, pa ravno večinoma mlajše fore, kjer bi pač mlajši razumeli, kjer so tako bolj mlajšim grejo na roko, ne. Če so pa kakaj tlake starejše, pa se prilagodiš njim. Če pa tako vse splošen, navadno ima tako folk, se pa tako pač splošne fore, se pa vne umestne, malo kaj, malo sem, tako mešam. Hudo. Ok, si si kdaj vzel recimo pauzo od pisanja, tako da recimo ti en teden ni pasal, se šel na morje, karkoli in se rekel, jaz nam zdaj nač pisal, si si kdaj vzel pauzo? Sem ja. Tudi, mislim, da sem dozirjen dvakrat, trikrat, tako to naredil, sem naredil
pustil zvezke, pa vse sem rekel, znam, pa pustil od tega, sem spočil. Kaj činoma, kar sem začel kvariti, mi je tako ful to zanimivo, pa ful me vleče, ono, prav, če gre v lepi smer, v lepi luče, pa činoma skozi tem. Sem čas tudi sam sebi, tako nežušte se ne vlečem, pa rečem, zdaj sem pa tudi od tega spočil, pa pustim vse tist. Pa ti uspe, ko odložiš te zvezke, ali se glih tudi spolneš najboljše nove stvari? Ja, ni glih uspe, nekaj vedno nekaj vmes pride, a pa tako, činoma kolegi, ki vejo, stari, imam ena dobra fora, no daj povej, pa tis pa povej, pa itak tis nekako, lepa, pa tis, a čak sem, pa se pa dan tako samo ne par punchline, pa tako sam tis okvirne sve zapišem, tako da nimaš nikoli tega glih počitka. Hodo, a telefon kje uporabljaš za pisanje novega materijala? Ja, tudi odvisno tako, če kako novo foro se spomne, pa da nijem glih kaj sebe pri sebe zapisati, tako zvočno posname, pa se tako video posname, da imam pač, tis, da se lekaj spomnim pa to. Da, a si kaj aktiven na socialnih omrežjih? Ja, tudi malo, no, se zdaj zadnje cajta probavam nekaj, da bi malo bolj več aktivno, bi pa to prepoznalnost, da bi tako rečeno, da večja malo dobo sam nekak. Treba kar tako malo bolj, malo bolj suvereno, malo bolj resno to zauzeti, ker socialna mreža so kar dober znak samo promocije pa tega vse, kar je. Se pravi, zelo resno delaš na tem, da boš v kratkem zelo prepoznan komik. Ja, iskreno želje so pa trudim vse na tem, pa tudi bi tako pač bira to tudi dosega, pa prišel do tega, ne. Imaš kak cilj, recimo, da nastopati, otvoriti zakaz ga, kakršen koli cilj? O, cilj, ne, ne tako pač. Zaenkrat ona, ka, tudi samo mogoče se spomne zvene, koliko je to, koliko je močno, koliko bi lahko s tem veliko je dosego, ne. Zaenkrat ona, da bi res tako nekako, da bi imel, zaenkratni cilj mi je, da bi res enega tako enega svoj cego večerca, tako rečeno, imel, naprimer, tisto. Zaenkrat ciljem, delam na tem, tako bi mi nekako bilo tist vrhunc trenutni, tako mi rekel. Super. Ta je zelo lep cilj, čestitke, čestitke. Kaka je tvoja idealna publika, recimo, na tem tvojem celovečercu? To pa ne moram reči, ka do zdaj, kaj enkrat sem rekel, ono, to je pa res ono, tle bi znala biti publika, res, res zame sem rekel, pa sem res ono brcno tema, res ono, težko tako publiko, ono, pa tako bi rekel, ono, prebereš že, bo ide že kak bo folk, ampak težko rečeš, aj, ta je glih ona moja, ne. Tako da težko rečem, kakaj je bila idealna, no, tako, nijem glih nekaj, res ona ene, kako bi rekel, odločitve, kjer je so glih, tako to pravi. Cool, jale, mava še kakaj na svete, mora biti, prej sva rekla ostrajnost za tiste, ki začnejo s stand-upom. Kako recimo si ti začel, na koga se obrnil, da si sprav začel nastopati? Jaz, ko sem začel, sem se obrnil na klub Desetko in sem takrat malo z njimi se po konektu pogovoril, pa sem mi pač rekel, da imam želje, da bi rad probal, pa so se tisti lepo me sprejeli, pa sem mi pol dal prvi termin, pa sem potem tako, s tem sem začel iz Desetke ven. Super. Bil si zdaj v Mariboru, pa ne vem, kje smo bili na zadnje skup, pa v Rožni dolini, ne? Kje si še jemo, kak je zdaj nastope po Sloveniji? Tako, po Sloveniji bil sem tako, kako so rekli, v Mariboru, zdaj, kaj smo bili na zadnje v Celju, v Koporu, v Ljubljani, pa tako, no. To je tisto zaenkrat krajevno, kjer sem bil, no. Se pravi, zelo aktivno od marca in že po celi Sloveniji. Tako je, ja, pač, grabam prilike, kje so za te tako mladi stand-upe pa to, tis, ker vedno večkrat pridobiraš stage time, več izkušen, pa več ono, bolj sproščen ratuješ pa tako, ne. Tako da čim več stage time, tako še ono preprostnost dobo, da si lahkotnost pa tis, da, ne, da boš lažje govoril pa to vse, kakor gre. A če bi bile v Sloveniji organizirane stand-up delavnice, bi se jo odeležil ali misliš, da ima zdaj že dosti znanje, da ti tega ni treba? Bi se jo odeležil, še kar po moje, ker še kar so ono tako, no. Nisem nekaj fulno samozavesten, da bi rekel, zdaj je ful rasturan, zdaj vse zna, ker vedno so nekateri oni mojehni detalji, ki zelo veliko doprinesejo, ker je pa tako, ti uno, znajo res oni izkušeni stari mački, tako rečeno, ti so, lej, tle nared, tako, tle imaš on premor, tako na sekunde, pa ti tle dvigneš glas, uno, pa pripraviš publiko. To so ne zadeve, ker je vse tako s časom dodelaš, vidiš, ko ti daje nekateri na svete, pa to vse. Tukaj si imel eno zelo zanimivo stvar, premori, ne? Na to pozabimo, večinoma sam tuhtamo material, kako ga močim prej. A bi kaj v teh premorih pauzah povedal? Ja, bi, so ful pomembne, kaj pa nomad, jaz spomnim mojega prvega nastopa, sem mu nakaj recitiral ga, veš, tist, vse tist na hitrca, kaj živci, trema, vse ti tist dela. Pa s časom pridobiš, zdaj pa ona tako, vedno bolj, kaj nastopam, vedno ona sproščena, se pa na koncu imaš foro, ne, naredil sem to, pa tako že folk se ne smije, bono, pa pa tako sekunda, dve premora, tukaj, pa tist folk poče. To so ti premori zelo veliko doprinesel, zelo veliko pomenijo, tako da je ono, s časom jih tako pridobiš, se jih navadiš pa to, tako da so kar dobra zadeva, tako bom rekel. Tukaj si še eno stvar zanimivo uporabo tukaj, ne, ta specifika, koliko specifične zadeve vplivajo na smešnost zgodb? Ja, ful, to pa tako, naprimer, če ti vse celo foro, celo zadevo na slo foro poješ v enem stavku, mogoče ful zgubiš, ko rekel, ono, navdušenje na publiko, naprimer, jaz sem po foro, kaj sem dvem kolegom dol
Viagro pijačo na bazenu. In to je taka stvar, ki gre tukaj, ne, tlele. In pride ti res, pa folk je vseeno, ja, poje, poje, poje. The best, stari. Se pravi, specifike imamo zdaj, da smo točni, da imamo pauze, da uporabimo, da smo vztrajni pri stand-upu. A je še kakšna lastnost, kakor bi recimo dal mlademu komiku na svet? Bist. Dal bi mi ta na svet, da se morajo zavedati, da pač oni, ki imajo fore, pa če se ljudje, publika ne smej, da si ne jemljajo tega tako, da jim namajo v glavi, da publika ne ve, kva bom govoril, kva bom predstavil, kjer je fore pa to. Pa tu, če kjer je fore, ne grem jim, naj tako ne zbriše, pa naj tako ne zgubi motivacije, volje do tega pač. Jaz tudi včasih mogoče eno foro, ki res napročkoval sem veliko od nje, na koncu vidim, da čist smijem, pa tako ena čisto vsakdanja splošna fora, pa ljudem ful všeč. Tako da se pustijo, pa naj grejo tisti pač. Tudi če ima ena fora na spaj, naj probaj še enkrat predelati. Naj probaj enkrat, pa dvakrat jo. Ok, recimo, se spomneš, kak je svoje zadnje fore, ki si jo prepisal, pa je pol delovala? Prepisal, da sem jo še dodelil. To je bila mogoče fora za... glih je bila ena. O skinih je bila glih taka fora, ki sem jo še malo spremenil, pa to, ker je bila tako pač. Dodal sem, da je malo bolj zanimiva, tako mi skin rekel, ne. Pa ti si šla tako na drugem stopu, še bolj, malo bolj ščez, ne, ker bi bilo folki bolj všeč. Hudo, hudo. Še kakve besede preden zaključila? Vsi, ki imate željo, pa da bi radi probali, probajte. Lej. Vem, da je trema pa živci sam. Bolj prej, kaj grete gor, sam lepo sproščeno spopovate, prej, da bote res unamel lepo, pa počasi pa sproščeno. Zdaj lahko še poveš, kje te ljudje najdejo, če želijo še dodatne informacije? Najdete me na Facebooka pa na Instagramu, kar sem tako doselil. Pa učinamo po teh open mic stand-upi, ki so učinamo čin tobačno, pa te take zadeve, ki so. Ko pa si, mislim, kjer ime si na Instagramu pa Facebooki? Na Instagramu imam Ervin, me se zdi, na Facebooku sem pa Ervin Čiko Čikić. Bomo dali linke od spodaj pod YouTube. Ervin, hvala ti.